En lep pozdrav vam želim. Pred sabo imam tega prečudovitega brancinda od Fonde, ravno kar je bil ujet v Piranskem zalivu in verjemite ni, da ne boljše ribe. In zato sem se danes odločil, da vam predstavim tole prečudovito črno omaro, ki se ji reče smoker. Poznamo v glavnem, v grobem tri načine dimljenja. Se pravi, prvi način je, ko je temperatura dosega med 50 pa 90 stopinj. To pomeni, da bomo hrano do konca termično obdelali, lahko tudi stoji, še kakšno urca dve, pa jo potem zaužijemo. Vendar pri tem načinu hrana izgublja, oziroma meso in ribe izgubljajo največ tekočin, tako da morate vedeti, da zraven pripravite zmer kakšno fino omakco. Drugi način, ki je meni se zdi najbolj primeren, so temperature tegale smokerja med 25 in 50 stopinjami. Takrat hrana ostaja sočna, vendar pa je zelo, kako bi rekel, nevarna. Jo morate takoj zaužiti, kajti če tako hrano pustite v zunaj še nekaj časa, se lahko pokvari in lahko pride do rahlih zastrupitev. Ta tretji način pa na žalost za Slovenijo ni preveč primeren, takrat pa morajo zrače dosegati maksimum do 3 stopinje, kar je pa nas redko, in takrat se ribe in meso dimijo na temperaturah do 10-15 stopinj dima. Taka hrana ostane surova, vendar dimljena in je tako obstojna, vsaj nekih 14 dni jo lahko držimo v hladilniku in potem zaužijemo. Ker pa jaz enostavno obožujem tele piranske brancine, jih bom danes pripravil še na en drug način. Se pravi, dvignil bom temperaturo med 50 pa 90, vendar bom notri, poglejte tale smoker, ima tudi posodo, v katero lahko natočite vodo in se ustvari dodatna vlaga, oziroma ta posoda tudi služi kot lovilec maščob, da ne padajo na drva oziroma oglje, tako da ne pride do vžiga. In tega brancina bomo v bistvu poširali na vlagi samo dobrih 5 minut in to bo najboljša riba, kar je mogoče. In ker z izkušenj vem, da riba najlepše diši po hruškovem lesu, sem se danes pripravil tele hruškove trske. In najprej jih bom naložil v tole kurišče. Poglejte, par sem si jih že ogrel. Tako, da postavim smoker in še dodatno naložim drva. Nad ogen bom postavil tole posodo, ki sem jo napolnil z vodo. Tako, da bo voda zavrela. Tako, in dokler se ogen še razgoreva, bom odprl vse zračnike. In sicer ta omara ima dva zračnika pri strani in enega na vrhu. Sledi fileranje brancina. In pred nami je tale prekrasen brancinov file. Ostankov brancina ne zavržite, lahko jih tudi v litoželeznem kotlu, zunaj na ognju, skuhate in si pripravite odlični ribji fond. Vse lupute za zrak sem zaprl, poglejte, in sem dosegel temperaturo 75 stopinj, kar je perfektna temperatura za tele filejčke. Ih naložim na mrežo. Filejev nisem ne solil, ne polil z oljčnim oljem, to bom naredil na koncu, sedaj pa jih postavim v smoker za 5 do 7 minut in to bo dovolj, ker te brancini so tako fini, da lahko sirove jeste. Teh 7 minut pa bom izkoristil, da pripravim prilogo. In sicer priloga bo zelo enostavna, malo čebule, paprike, skratka sveže zelenjave, na koncu bom dodal česen, posolil, dodal malo timijana in to se bo krasno prileglo k sveži ribi. Brancin se dimi, v zelenjavi dodam še česen, malo cikorje, ker v zimskem času cikorja rada raste. Pomešam, da zadiši. In pred mano so na sopari dimljeni brancini. Ta riba je zelo nežna in okusna. Zdaj ga še rahlo osolim. Prelijem z izvrstnim oljčnim oljem. In serviram in naše kosilo je končano. In en rahlo odimljen morski dobrtek vam želim.